Lepo prosim Gorana in Bronjo, če se mi pridružite na odru. Zanima me, kakšen je ta vajen odnos, torej analogno in digitalno, kar zadeva vajno ustvarjalnost. Ja. Torej, lep dober dan, lep dober večer v mojem imenu. Me veseli, da smo tukaj le tako v dobri družbi. Kar se tiče tega odnosa do knjige, do papirja ali pa nekih digitalnih verzij, zdaj ne vem, mogoče zato, ker sem je že letnik 69, ampak mene še vedno najlepše držati v roki torej knjigo. In ne bom pozabila tega občutka, ko sem odprla prvič paket svojega prvenca, ker sem prišla na Beletrino in sem raztrgala tist karton, no, in so zadišale te knjige. Ta von po novi knjigi, ne, vse stare imajo spet poseben von, ampak te nove knjige imajo čisto nek poseben von, in če je to še tvoja knjiga, je ta von še toliko lepši. Jaz imam tudi navado zelo, da počrtujem, si zaznamujem, delam opombe. Ja, ljubim knjigo v, ko se reče, to papirni obliki, ne? Ampak sem pa lansko dobila tudi v darilo bralnik in moram reči, da so se mi nekako razpadli vsi tisti predsodki, ki sem jih imela z bralnikom, in sem z veseljem. Sicer je trajal nekaj kakšen mesec, da sem se tega lotila, ampak z veseljem prebrala in še vedno berem tudi po bralniku. Sem gotovila, da se da tudi podčrtvati in zaznamovati, in skratka, da so neke funkcije, ki so mi sicer pomembne, da se jih zda spela tudi v bralniku. Predvsem pa je to dosti bolj enostavno, ne, ko kam greš na potovanje ali pa na avtobusu ali kamorkoli. Je pa zdaj išla spomladi v sodelovanju med Beletrino in RTV-jem tudi zvočna knjiga Belo se pere na 90 v interpretaciji Saše Mihelčič, dramske igralke. Tukaj pa moram reči, pa bil spet nek zelo tak poseben vznemirjenje, no? Bolj kot recimo ob e-knjigi, ki je šla praktično hkrati stiskano, ker me je pa vendarle zanimalo, ne, kako bo Saša interpretirala in kako, na kakšen način bo doživlja pravzaprav moje misli in moje besede. Tako da te zvočne knjige sem se pa res zelo tudi razveselila. Ja. Zanima me, kako pa so potekale njene priprave, če morda veste, je poslušala vaš govor, je skušala, ne vem, povzeti vaš način pripovedi govorjenja, ali je šlo dejansko samo za knjigo in za branje knjige? Ne, nismo se nič srečali. Nista prej. Se srečali. Ne, v bistvu so me povabili samo na zadnjo uro snemanja. Moram reči, da so se itak, no, se je to bilo na RTV-ju snemano profesionalno, lotili, to so bile večmesečne priprave. Saša mi je rekla, da je nekajkrat prebrala knjigo, da je bila ves čas z njo fonetičarka. Tako da je to je bilo izpiljeno. Ja, ne, nismo se pa midve slišali, pa ne vem, a bi bilo to dobro ali ne, ker težko bi nekdo popolnoma povzel, prevzel ali pa interpretiral, tako kot zvenijo napisane besede meni v glavi. No. V tem primeru bi lahko brali tudi vi sami, ne? Tako da, ja, verjetno, ne. Pa absolutno ne tako dobro, ne? Ker je, mislim, tudi pomembno. Imamo govornike, ki so za to usposobljeni. Ne? Goran, kaj pa v vašem primeru? Torej, digitalna knjiga, fizična knjiga? Dobar dan. Besede, ko je nekako Pavel omenil, da je televizor tisto, na čemer gledamo videe. Ne? In to se mi je zdelo super v bistvu ponazoritev tega, do kam seže v bistvu digitalna knjiga, do televizorja, nikakor pa ne do filmskega platna. Ne? Skratka, digitalna knjiga je lahko televizor, na katerem bomo gledali film in bomo nekako dobili tisto, kar je, ne? Ampak prava stvar je pa v kino in filmsko platno. Ne? In moram reči, da nimam zelo velikih izkušenj z bralniki, ne vem, če sem sploh kdaj kakšnega držal v roki. Je pa res, da branje na kakršnem koli zaslonu ni niti približno enako kot branje knjige.
tistih par romanov, ki sem jih bil zaradi takšnih ali drugačnih okoliščin prisiljen prebrati na nekem zaslonu, moram reči, da v bistvu je to neko zgolj informativno branje, ne ponuja pa v bistvu skoraj užitka. Ne? In zdaj sveja, jaz razumem, da ta tehnologija napreduje, da je vedno boljša, da še bo boljša, ampak mislim, da nekje realno, jaz ne verjamem, da bo, to bo ostala neka tržna niša, ja, kot ne, recimo za potovanja, določeni ljudje jim to paše, ampak mislim, da večina ljudi bo še naprej brala knjige, enostavno, dokler ne bomo posekali celega amazonskega gozda, bomo pač brali knjige, ne? Ker enostavno je to to, ne, tako, meni osebno, jaz ne čutim nobene potrebe, da bi knjigo nadomestil, jaz celo na potovanja nosim ene tri knjige s sabo, pa, in to pač pri vsej prtljagi, ki jo imaš, pri ženi in dveh otrokih še par knjig zraven, to je res, ni tak problem, no, saj, mislim, čeprav je mogoče kdaj, mislim, tudi ni nas bodo najbolj knjige izrinile iz stanovanj, ne? Pa niti ne to, ampak enostavno, mislim, se mi zdi, da tehnologija do sedaj, pa tudi ne verjamem, da bo kdaj presegla to preprostost knjige. Enostavno, to, da odpreš in bereš, da ima ta svoj čar, enostavno je popoln izum, ne? In neki, mislim, jaz gledam in na zvočne knjige, in na digitalne knjige, kot nek dodatek, kot nek izhod v sili, ne? Tako kot smo zdaj pač gledali gledališče, ko ga nismo imeli v času karantene, pa smo gledali to prek interneta ali pa tako kot se moramo zdaj pogovarjati. Mislim, pač ja, prav pride včasih, ne? Se pa ves čas zavedamo, da to ni prava stvar. Ne? Torej, vas ne bom vprašala sploh, kakšen občutek imate, če primete v roke eno od svojih knjig ali pa če jo odprete na nekem, ne vem, v nekem PDF fajlu, seveda ni primerljivo. Ne? Sploh nisem še, mislim, imel tako, se pravim, bralnika svojo knjigo, sploh še nisem v roki. Niti me ne, mislim, tako, da bi me prav zanimalo, kako to zgleda. Mislim, toliko že vem, da kako zgleda. Kako zgleda, ne. Jaz moram reči, zdaj, ko sem se pripravljala na ta neuspeli pogovor s Pavlom, ne, moram reči, da sem toliko padla noter v te priprave, da sem celo razmišljala, da bi si enega kupila. Zaradi tega, ker delno pa me je to prepričalo, torej ta Inkbook, ne, in tudi za nas, ki imamo morda tudi težave z vidom, se mi zdi, da je ta Inkbook prinašal v bistvu neke nove variante. No, ampak ne glede na to, ko človek proba si sposoditi dvojno knjigo, recimo v eni od ljubljanskih knjižnic, vem, da dobro po Sloveniji je tudi malo drugače, povpraševanje verjetno imajo tudi malo več zalog in tako, se človek si ne more sposoditi dvojne knjige, če si želi, ne? Seveda lahko se včlaniš, upišeš v tisto vrsto in potem prideš čez kak mesec nazaj in dobiš knjigo. Za marsikoga je ta e-book edina varianta in je verjetno zelo fajn tudi v tem smislu, da je. Ne? Ampak zanima me, kako razumem ta vajn, recimo ne odpor, ampak to je izhod v sili, ne? Elektronska varianta. Ampak zdaj po vsem, kar smo preživeli, knjižnice so bile zaprte, knjigarne so bile zaprte, en lep čas, ne povsod, zanimivo bi bilo slišati tamle gospoda Wischenbarta na to temo, ker v Nemčiji so ostale knjigarne odprte, pri nas pač ne. Ali ne mislite, da v bistvu na nek način bomo morali dati tej e-knjigi v bistvu bistveno večji poudarek, tudi ne vemo, kaj nas čaka v prihodnjih mesecih? Kako razmišljate v tej, recimo, prihodnosti mogoče, predvidevata, da bo tega zdaj več in da boste tudi vidva to nekoliko bolj posvojila, Bronja? Ja, jaz pač, tako kot sem se globoko strinjam z Goranom, ne, da je velik gap, ne, med knjigo in vsemi ostalimi kanali, ne. Ampak ja, kljub samo v primeru, kot je bil zdaj, ne, COVID, ko smo ostali doma in ko je ta nam bila, kako bi rekla, onemogočena fizična mobilnost. Ne? Želeli smo si pa neko intelektualno mobilnost, ne? In posegali lačni in žejni po nečem, kar nam je bilo vzeto. Ne? In med drugim tudi knjige. Ok, imaš doma zalogo, imaš knjižnico, ne? Ampak svojo, ampak nimajo pa tudi vsi. Ne? Tako da v takih časih, v takih trenutkih je bila e-knjiga
resnično, pa ne samo izhod v sili, ampak zelo dober izhod. In mislim, da takrat, če imam pravilne informacije, se to mogoče kdo z Beletrine bo bolj povedal, kako drastično je naraslo povpraševanje na Biblosu. Mislim, da so bile celo neke tehnične težave, ker se je dejansko toliko ljudi prijavljalo. Ne? Tako da očitno, glede na to, torej povpraševanje, ne, potreba je. Ne? Zdaj ne vem, ali bo to pač samo v takih primerih, ali pa konc koncev so pa tudi verjetno ljudje, kot sem jaz, ne, ko so prijeli prvič bralnik v roke. Mene je predvsem presenetilo to, ne, da to ni isto branje kot branje na računalniku ali pa na tablici. Ne. Razen mogoče, če imaš prilagojeno tablico, ne vem, kako to funkcionira, ne. Ampak zaslon, ne, je ta svetilnost zaslona je prilagojena prav za branje, raster najbrž je prilagojen, fonti so prilagojeni in tudi ti lahko prilagajaš, ne vem, če slabo vidiš, če bi rad večji razmak med vrsticami, ožje, stolpce in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da mi bo to napor brati, ker ne maram, recimo tekste v službi, si vse sprintam, ne. Ne moram pregledovati tekstov na računalniku, tukaj pa ne, ne. Ko sem pa brala prek bralnika, mi pa to ni bil napor in se v kakšnem hipu mogoče to nisem niti zavedala dobro, da ne berem v resnici knjige. Sem neka hecna zadeva se je zgodila in ja, verjetno bojo tudi e-knjige neka pot, ne, ki nas čaka, po drugi strani pa zvočne knjige. Zdaj v svetu je velik podarek na zvočnih knjigah, tukaj pri nas še ne, a ne, je zvočna knjiga mišljena, tako jo percipirajo, ne, bolj za slepe, za slabovidne, a ne, ki ne morejo pač brati knjige oziroma imajo te knjige v svojih bralovih pisavah in tako. Pa temu ni tako, ne, recimo na Frankfurtskem sejmu jeseni je bil ogromen prostor namenjen zvočnim knjigam, ki jih ljudje, se pravi, to je spet niša, bere takrat, ko nimajo recimo časa, ne. Ena mi je rekla, ja, jaz likam, ne, pa berem. Sicer meni, recimo, če je nek roman, jaz bi težko to poslušala, ker jaz ne vem, se vračam na stavka, premislam, gledam besede, kako je, kakšen je ritem, ne. Ampak kljub samo, ne, nekateri mogoče ne posvečajo tolikšne pozornosti branju, drugače berejo, ali pa določena literatura, ki jo pa lahko tudi na hitro predelaš skozi zvočno knjigo. No? In jaz mislim, da tehnologija gre naprej in tudi tukaj se bo spremenila. V tej situaciji COVID pač se je ta tehnologija pokazala kot rešitev. Je pa res, da smo dobili občutek, kako je, ko nas dejansko tehnologija zasužni, ko je v bistvu postane tehnologija naša okno v svet. Ko greš v gledališče tako, da se usedeš na kavč in prižgeš računalnik, ko v bistvu ko gre otroci v šolo, tako da se usedejo na kavč in prižgejo računalnik, ne? Ko greš ti v službo, tako da se usedeš na kavč in prižgeš računalnik. In v bistvu moja izkušnja s tem ni bila ravno pozitivna. Mislim, je bil neki izhod v sili in jaz sem bil nekako srečen, da sem po nekem čudnem naključju, kot da bi vedel, kaj se prehaja, ne vem, jeseni pa po zimi, kopičil kupe nekih knjig, ker sem si mislil, da jih še dolgo ne bom prebral. Takrat sem mislil, da sem imel, Modrijan je imel razprodajo. V Kranju, v Škofji Loki. Ja, mislim, sem naročil na škatlo knjig, tako za nalagar, pač takih klasičkov. In to je več ali manj že prebrano, ne, mislim, ko sem mislil, da bo stal. Ne. Tako da jaz upam res, da ta pandemija pa ta situacija ne bo toliko trajala, da bom jaz prebral vse knjige, ki jih imam doma, pa nimam neke ogromne knjižnice. Ampak mislim, da kdorkoli ima neko knjižnico doma, ima ogromno knjižnico. Jaz se spomnim še iz časa vojne na Balkanu, so ljudje govorili, da pač ko nisi mogel nič delati, ne, si bil zaprt, ne, granate so padale in pa so začeli brati tiste knjige, ki so bile kupljene za okras, mislim, pa so preberali klasike, pa si posojali potem in se prebrali, pa je več knjig kot kadarkoli, ne. Ampak jaz upam, da bomo slej ko prej v bistvu, mislim, knjigarne so že odprte, hvala Bogu, upam, da bodo ostale odprte in da nekak bo res ta tehnologija bolj
nek izhod ostala, da nek način izhod v sili, da pa ne bo prevzela v bistvu nekako, da ne bo to postalo normalno. No? Pa tu mogoče bralniki niti niso tako kritičen primer, ampak recimo ta pouk na daljavo ali pa tudi vse te videokonference, to je zdaj seveda super, da imamo, ne? Ampak nekak si človek želi, da se ne bi preveč navadil tega. Mislim, meni je super, da lahko, ne vem, tudi zdaj predstavitve knjig izpeljem, ne vem, pač nek, vsaj v neki obliki, ne? Ampak če me zdaj vprašate, mislim, ko mi čakam dan, da grem spet normalno nekam, potujem in potem tam srečam svoje bralce in se potem pogovarjamo pač iz oči v oči. Ne? In mislim, da to je nekako, to se mi, je moj strah, ne? Da pač tehnologija je v bistvu, ko se je zgodila ta v bistvu neka nenormalna situacija, skočila od navdušenja. Ne? To je naša priložnost. Ne? In tu se mi zdi, da mislim, je, vsaj jaz sem imel v enem trenutku male pomisleke. Ne? Se pa strinjam, da pač enostavno eni ljudje, ne vem, predvsem ljudje, ki vsako jutro se peljejo daleč v službo, ne, pa iz službe, ne, tega v Sloveniji mogoče niti ni toliko kot v večjih mestih, ker so ljudje vsak dan, ne vem, uro, dve, tri, na metroju, v avtu, na vlaku, ne. Zvočne knjige so seveda idealna stvar, ne, si za volanom poslušaš, ne, ne, muzike se verjetno naveličajo poslušati kar v nedogled, potem so tu seveda podcasti in potem vedno bolj tudi zvočne knjige, ne. Tako da seveda, mislim, vse ta tehnologija pač nekako dopolnjuje ponudbo, da ima človek res možnost izbire, ne, pač eni pač lahko pol zraven likajo, počnejo marsikaj drugega, tečejo konc konca ogromno ljudi, tudi, ne vem, telovadi, pa zraven še razvija možgane. A vas to kaj moti kot avtorje? Ne vem, recimo, ti napišeš nek roman, zliješ vsega v tisti roman, tako neke resne stvari obravnavaš, potem so pa ljudje zraven tam na tistem fitness kolesu ali pa tako banalno z viklerji likajo, pa to. A je to moteč faktor, če na to pomislite ali ne? Pa ne vem, mislim, se ali si pa po nosu vrtajo, mislim, in te kaj berajo, ne, mislim, ne, pač ne moreš da kot ljudem povedati, kaj ne delajo med tem, kaj berajo tvojo knjigo. Vesel si, da jo sploh berajo, ne, mislim. Tako da, ja, mislim. Kdaj pomislite na to? Mislim, ja, sej, mogoče podoben primer je tudi ta, ne, ko, recimo, moj roman, jaz sem ga pisala leta, ne, roman, ne. Potem nekateri ga berajo, ker nekaj časa premišljujejo, se ustavljajo, ne, grejo nazaj in tako naprej. Je to neko bolj angažirano branje. Ne? Po drugi strani pa potem pride nekdo in reče, ej, tako je super, ne, to, tale tvoja stvar, jaz sem bil v parih urah čez. Ne? In mi pa kar malo uno, ok, mislite, v parih urah, ne, kaj imaš od tega, razen tega, da zveš, kaj se je zgodil, ne? Približno. Ne? Ampak to je približno isto, ne? Kot če bere z viklerji ali pa na fitnessu. Ne? Ampak to je tako, bralci so različni in način branja je različen. En moj sodelovc recimo pa sploh ne, je rekel, jaz pa ne berem od začetka do konca, ampak berem skače, ne, od sredine, pa dol, pa gre na konc, pa tako. Ne, tako da vsak po svoje. Potem se pa trudi strukturo, ne, ne vem, pa, Madame ja, Bovary, Flaubert, ko je risal tiste lunce. Dobro, prej ste omenili, ne, da COVID in vse to povezano z njim je seveda omejilo vaš stik z, torej, z vašimi bralci, z vašim občinstvom in zdaj, ko vidimo, kaj se dogaja, ne vem, Frankfurtski knjižni sejem, bo samo digitalen, Ljubljanski knjižni sejem, tudi še ne vemo čist dobro, v kakšni obliki bo to vse skupaj potekalo. Ne? Zanima me, v kolikšni meri ste pravzaprav avtori odvisni od tega stika s publiko. Bi vama za istočnico dala to, kar je nedavno rekel torej francoski pisatelj bosanskega porekla Velibor Čolić, ki mi je dejal, zdaj bom povzela to, kar je rekel, jaz brez literarnih dogodkov, brez srečanj z občinstvom, jaz sem brez tega nič. Meni je to kanal, ki me povezuje z občinstvom, to moja knjiga in jaz absolutno rabiva.
Povejte nam kaj o tem, zakaj so pravzaprav, ne vem, te stiki z nami, ko pridemo, vas gledamo, poslušamo, sprašujemo, kaj to vam kot avtorjem da, zakaj je to za vaju, recimo, tako pomembno? Predvidevam tudi za vas, Bronja, ker se angažirate zelo tudi v tej smeri. Ne? Ja, to meni ogromen pomeni, ne? In bi se strinjala s to izjavo. Ne? Namreč ta stik med avtorjem in bravcem, bravko, se mi zdi, je zame, no, ključnega pomena, ker konec koncev ti knjigo napišeš in daš življenje, ne, bralec je pa tisti, ki omogoča, da ta knjiga živi, da ta knjiga funkcionira. Ne. To je, in ta se mi zdi, proces, ne, ta odnos, jaz ga vsaj tako gledam, ne, to ni monolog, torej jaz sem nekaj predala v neko branje, ne, in v bistvu gre za dvosmeren proces in jaz pričakujem nekako dvosmeren proces, torej ne pričakujem monologa, temveč nekako dialog z bralcem in želim si povratnih informacij in tiste najbolj avtentične mogoče med drugim, se so to drugi kanali, ne, ampak prihajajo ravno na literarnih večerih. In ko sem bila recimo po letu in pol že popolnoma izčrpana od intervjujev po medijih, ki vem, da so pomembni in vse skupaj, in sem se res tudi trudila za to, da sem čez to pot pač pozicionirala in predstavila svojo knjigo, ne? Ampak vendarle literarni večeri so mi bili in so mi še zdaj najbliže in literarni večeri se nikoli nisem odrekla, tudi takrat, ko sem bila že zelo na psu fizično in sem, mi je korona, pravzaprav s korono sem še malo zadihala. Namreč na literarnih večerih se je vzpostavil tako tesen stik z bralci, v bistvu gre za nek neposreden, res za neposreden in zelo oseben odnos. Ne? In recimo v mojem primeru, sicer je mogoče malo drugač, ker je gre za autobiografski roman. Ne? Prihajajo, vsaj tak občutek imam, ne? Bravci na moje literarne večere v bistvu ne samo poslušati mene kot avtorico, ampak me poslušati oziroma gledati, ne? Tudi kot glavni literarni lik. Ne? In zanimivo je recimo, da redko kdo me vika, ne? V glavnem me tikajo, ne? In jaz ne spomnim se, da bi mi kdo rekel, mogoče kakšna stara profesorca mi reče gospa Žaka, ne? Ampak drugače mi rečejo Bronja, ne? Ker se že v bistvu v času branja... Že prijatelji. Smo že prijatelji in v bistvu se je zdaj zelo težko, ker se ne moramo objemati, ker mene bi vsi objemali in vsi nosijo neke darila in pušljice in vse to, a ne? Tako da ta stik in to te ne more pustiti ravnodušnega, ne? V nobenem primeru in ta stik je meni res izjemno pomemben, ne? In še nekaj, v bistvu, ker sem da jaz skozi roman, ki je napisan recimo iskreno in res brez, vsaj poskušala sem ga pisati res brez filtrov, a ne, je tak tudi odnos bralcev do mene, zelo neposreden, intimen, ne, globoko, intimno izpoveden pravzaprav, ali na literarnih večerjih z nekimi pripovedi, ali prek Facebook Messengerja zapisi, ali preko kakšnih drugih kanalov in rada si vzamem čas potem tudi, da mi oni povejo vsaj par trenutkov za nek pogovor, za osebno posvetilo. In, ja, ampak skratka. Vam ljudje tudi pišejo, ne? Vi dobivate pisma, dobivate sporočila. To je v bistvu, kako bi rekla, na nek način je to, kar veliko sprašujejo vas za nasvete, razlagajo svoje situacije. Ne? Na eni strani je to kar veliko odgovornost, ne? Na drugi strani pa si v bistvu... je torej breme in inspiracija, no, to sem hotela reči. Kako med obojim vozite? Ja, mislim, ni mi breme, dokler me to sem čist fizično ne izčrpa. Sicer je to tudi, pač nekatere stvari se me res globoko dotaknejo, ne, ko recimo
mogoče, zdaj ne bom rekla otroka, ampak izpoved najstnika, ne, kako lažje, pa niti nisem vedela, da je med občinstvom, ne, lažje mu je in lažje mu bo, ko je slišal, kako sem se jaz soočala s smrtjo svoje mame in kako sem in kaj pomeni otroško žalovanje, ne. In to so stvari, ki mene ne more pustiti pač ravnodušne. Ne. Jasno prihajajo pa tudi ljudje, ki se soočajo zdaj glede na to, da je to ena izmed tem pač mojega romana, ne, z boleznijo, smrtjo, izgubami, samostjo. Ne. In ja, kličejo, veliko jih tudi kliče, ne, po telefonih ali pa po mailu, in me sprašuje, kako sem jaz rešila to, kako sem rešila. Zdaj pač jasno, da to do neke mere lahko greš, ne? Ker vendarle jaz nisem iz teh stroke, ne? Ampak... To je že fenomen Bronja Žakl, ne? Že, ma, že ja, včasih se mi zdi, da sploh ne gre za literarni večer, včasih je to kar neka taka kolektivna terapija, ne? Ampak ljudje... A veste, prihajajo, ne, vsak z kakšnega drugačnega razloga, ne, ampak ne glede na vse, recimo smo uspeli, ne, skupaj z Beletrino, ne, pripraviti nekaj, v bistvu strategijo, neko pač prave kanale tudi zato, da kar je po moje redkost, ne, da se pritegne tudi tiste, ki ne berejo, ne, in da je ravno prejšnji teden v Cerknici je prišla do mene gospa je rekla, jaz nič ne berem, nič, nobene knjige ne preberem, doma kmetijo, imam vnuke, potice, vse sko. Je rekla, ampak vašo knjigo bom pa prebrala in kupila in prosim, da mi jo podpišete. In to se mi zdi, mislim, če lahko neki takega, ne, dosežeš, ne, no, zdaj, svojega sina še zdaj nisem prepričala, da bi knjigo prebral, tako da to, ampak to gospo pa sem, no. In to se mi zdi zelo vredno, no, da tudi tisti mogoče bravci, ki niso pač med običajnimi bravci. Torej tudi ustvarjate novo občinstvo v bistvu, s tem, ko greste ven, govorite z ljudmi. Ja, mogoče prav zaradi tega osebnega odnosa, no, od katerim smo prej govorili, ki se mi zdi zelo pomemben, no, med bravci in avtorji. Kaj pa v vašem primeru, Goran? Ja, no, mislim... Vam ljudje rečejo kar Goran, ali... Pa različno, no, mislim, zelo različno dojemajo, no, mislim... Eni so, ja, zelo domači, potem pa tudi taki, ki pač nekak vidijo v tebi, ne, človeka, ki se pojavlja na televiziji, neke vrste zvezdo in ima so kar malo zadržani. Tako da je cel, v bistvu, cel diapazon, ne, ni pač, mogoče nimamo, mislim, nimamo zbralci tako mogoče ene dominantne skupne teme, ki bi nas na ta način povezala, ne. Pač so pa ljudje, ki se dejansko tukaj najdejo, ne, sploh pri Čefurih je bilo mogoče to, ta čefurska izkušnja, tam je bilo bolj, malo tega čutati, ne, bolj, pri drugih dveh knjigah ne več. Ne. Mislim, tako da zelo, zelo različno. Ne. Mislim, se mi zdi v Sloveniji sicer, da ljudje rabijo res čas, ne, recimo. Ne. Ali sem pa jaz mogoče tak človek, da jih malo odbijam, pa da rabijo čas, da se mi upajo približati. Ne. Ampak tako, mislim, ni, da bi te zdaj na ulici ustavljali, pa tako, ne vem, pa misliš, da ne vejo, sploh kdo si, pa ne vem, prije šestkrat nekomu na tržnici posadje, pa ti poreče, ja sej, vašo knjigo sem pa prebrala. Tako da, mislim, v tem smislu se mi zdi, da so ljudje malo zadržani, ne, nekak, ali pa niti nočijo nekak zdaj udirati v tvoj svet, ti da dvirati. Kar je lepo, v bistvu. Kar je v bistvu, mislim, lepo, ne, mislim, lepo je tudi, če te kdo pohvali, ne, da ne bo no. Zamera, mislim, ne bo nerazumevanje, ampak je pa sve pač... Življenje prijetnejše, ker pač nimaš skozi občutka, da si, ne vem, izpostavljen, da si, ne vem, na tapeti, kakorkoli, pač večina ljudi, pač, ok, tako, ko greš ti, pač mem človeka, ki veš, kdo je, pa mislim, ne boš ga zdaj zaradi tega ustavil, pa rekel, prostite, minister. Ja, no, mogoče bi bilo kdaj ja. Dobro to, ja. To narediti, ne, če smo. Tako da, mislim, zdaj, kar se pa literarnih teh večerov tiče, ne, so pač, ja, različni pogledi, so tudi pisatelji, ne, ki se jim zdi to pač popolnoma odveč, če avtor napiše knjigo in kaj ima zdaj tam na odar stopati in se iti neki. Ampak meni, recimo, tega nisem razumel, zato ker jaz sem začel na literarne večere hoditi, preden sem v bistvu postal pisatelj, ne.
In to je bilo nekako nadaljevanje, ne vem, ko si hodil kot mulc na koncerte, si hodil sveja, zaradi koliko je bil žur, pa zato, ker ti je bil bend ali pa pevc všeč, ne, ampak tudi, da ga začutiš kot človeka, tist, kar ti je eno musko, nekdo avtorja kot človeka, neko njegovo energijo, da ga vidiš v živo. Ne. In potem sem s tem istim pristopom v bistvu hodil tudi na literarni večer, da vidim nekoga, ki je napisal neko knjigo, ki mi je všeč v živo, da začutim tega človeka, ki je to ustvaril. Ne. In še danes v bistvu, ne, jaz sem se letos, mislim, decembra lani, sem se pelil v Pulo sam zato, mislim, da bi tam videl Orhana Pamuka, pa pol, pač ni prišel, ne, ampak kaj čmo, ne, je prišel pa Klaudio Magris, ne, ampak hočem reči, mislim, pač meni je to še vedno, mislim, se mi zdi, mislim, nekdo, ki, je men, ki mene nek fascinira, prevzame svojim delom, ga hočem nekako doživeti, da vidim, da vidim, kdo je ta človek. Se ne, da bi ga, mislim, jaz redko kdaj pol, ne, mogoče grem po podpis, recimo, za v knjigo, ne, kar spet ne moreš narediti, če imaš elektronsko knjigo, ne, ali pa ne vem, čist ne bi zdaj, ne grem tja, pa ne, se zdaj imam občutek, da se moram jaz pogovarjati z njim, ampak čist nek drug občutek je, ne vem, tudi če bereš intervjuje, ali pa če človeka, s človekom v istem prostoru. In potem razmišljam, da ja, včasih se tudi meni mogoče ne ljub pelati na drug konc Slovenije, ampak si mislim, mogoče je pa tam tudi nekdo, ki mu pa tudi je tako interesantno, ko jaz pridem pa govorim o knjigi, če mu je bila knjiga všeč, se mi zdi, mislim, da pol se mi zdi to vredno. Ne? In plus to, ne, pač to, bila manje lušter. Jaz pravim to v bistvu, ko so nam odrezali ta potovanja, so nam v bistvu en del, en najbolj lušnih delov tega poklica, ne, odzel, ker pač ne vem zdaj. No, pa kaj dobite vi od tega? Ne vem, tu sedite, vi govorite o svoji knjigi, tu pred vami je 200 ljudi, ki pozorno posluša. Razumem, da vi to, kar ste rekli, ne, omogočite ljudem, da pač vidijo človeka, ki jih zanima kot avtor neke knjige, ki jim je ljuba. Ja. Kaj pa vi? Verjamem, da tudi povabijo, kot avtor, ne? Če ti povabijo v London, in pač dobiš London. No dobro, seveda. Ampak ima, kaj mislim, imate vi od te publike, me zanima? Kaj publike imaš, mislim, zdaj, iz tega? Če govorim, mislim, ti ne moreš vedeti, kako bojo ljudje tvojo knjigo brali. Ne? Knjiga se lahko bere na zelo različne načine. Jaz moram reči, da prvi moj literarni večer v življenju je meni popolnoma postavil na glavo razumevanje literature. Ne? Povejte nam, kaj je. Jaz sem pač napisal Čefurje in sem bil pripričan, ok, to bojo brali te Fužinčani, pa mogoče kdo v Dravljah, pa mogoče, ne, in tam v Mariboru imajo tudi kakšne Fužine, pa bojo tudi oni kakšni mulci brali, ne. Ker jim bo to blizu, ker se bojo najdel, ker bojo prepoznali, ne. Pol pa me pa kličejo, da naj pridem v Metliko, ne. Še neko redu, ne, Metlika, fajn, prav, gremo, ne. In pridem tja in tam 30 upokojenk. In, si mi, in pol sem mislil, kaj so pa te zdaj, so kaj zašuštrale, so mislili, da pride Drago Jančar, ali kaj mislim to, jaz sem mislil, so rekel, kaj zdaj to, kaj pokojenke berejo Čefurje, ne. In pol ugotoviš, da v bistvu so one not najdele celega Boga, ne, ker ti sploh nisi razmišljal o tem, da se njim je bilo to blazno interesantno, ker so skozi tvoj roman stopale v svet. In potem v bistvu vidiš, da ti šele, ko se pogovarjaš, v bistvu, ko dobiš neka vprašanja, ko v bistvu vstopiš v dialog, v bistvu zveš, mislim, bom rekel, kaj si v bistvu napisal, ne? Kaj je v bistvu tisto, kar je res vredno. Ne? In potem seveda začneš opazovati tudi razlike med dojemanji lastne knjige. In v bistvu, da spoznaš v bistvu, kaj si ustvaril, ne? Razumevati, ne, ko v bistvu dobiš, ne vem, pa hodeš povratno, kakšne razlike v generacijah, včasih moški berejo drugače kot ženske, včasih mladi od starih, po državah različnih, mislim, so zelo različna branja in dojemanja, ne. In to je lahko, mislim, to je neka dragocena, sploh na začetku pisateljske poti se mi zdi, da te informacije ti lahko zelo, zelo koristijo, ne, da mogoče pol, ko si že mislim, ko že pišeš četrto ja, knjigo. Ja, recimo, ne, recimo. Mogoče pol, niti že sam znaš to nekak premisliti in domisliti, da veš približno, kaj pričakovati. Ampak meni na začetku je bilo to zelo dragoceno. Ne. Kaj da? Ja, mislim, prijetno je, no, mislim, tako malo krabljati. Ja. Ne. Posvetimo se še nekoliko vlogi založbe, v bistvu pri vsem tem procesu, torej kako od vas spraviti knjigo med občinstvo, ne, torej med nas. Imate kar nekaj izkušenj s tem, ne, dobro, sploh vi, Goran, nekoliko več zdaj.
Zanima me, kako gledate na to, ne? Kaj recimo bi si še želeli od založbe, ali pa recimo kaj ste imeli na tej poti? Koliko so založbe pripravljene prisluhniti tudi temu, kar vi mislite, da je prav? Kako se gradi neka strategija prodora vaše knjige na knjižno tržišče? Da imate tudi vi zagotovilo, da ta knjiga ne bo nekje občepela na policiji in se morda ne bo nihče dotaknil, kar je tudi lahko usoda nekih knjig, ki jih odkrijajo čez desetletje, recimo. Kako to poteka? To sodelovanje z založbo, ko je knjiga enkrat končana, natisnjena in čaka bralce. Pa, v bistvu naše založbe so po ene strani žrtve same sebe in v bistvu tega sistema, ki ga so vzpostavile vsaka zase preživetja. Ne? Prodajanje in izdajanje knjig je postalo samo ena od njihovih dejavnosti. Ne? In tu v bistvu je glavni problem, ki ga potem poskušaš nekako preseči. Ne? Mislim, če založba v bistvu, pa to velja skoraj za vse naše založbe, te glavne, samo del svojega pač prihodka v stvari s prodajo knjig, se mu seveda pač ne more v celoti posvetiti. Ne? In včasih je treba malo nekako porinti v to, ne? Da se, ker pač seveda založbe delajo pač festivale, dogodke, vse živo, ne? Mislim, zato da sploh preživijo, ker je nemogoče, orientirane so na pridobivanje subvencij, sredstev, ker in to je v bistvu potem nekako kako pol, ko ena knjiga se povsem zgodi, ki dejansko se prodaja, ne, je nekako jih včasih kar malo zaspijo, ne, ker in pa zdaj ne govorim konkretno o mojih knjigah, ampak to mogoče bolj na široko, kar jaz opažam. Verjetno je tudi malo predvidevanje, da vidva se prodajate že sama po sebi, da se v bistvu z vama niti ni treba tako zelo ukvarjati. Ne, ja mislim, da me ne. Mislim, Letrina se po moje in z mojimi knjigami, z Bronjino knjigo zelo ukvarjala. Jaz sem bila no name, ne. No, seveda, sprva, ne. Ampak mislim, da bi se marsikatera založba lahko tudi marsikatero drugo knjigo ukvarjala, pa potem so seveda knjige, s katerimi se lahko še naprej ukvarjaš, ne? Trenutno nekih ni vseh mojih knjig na voljo, ne, recimo, ne? Ker pač so stvari, mislim, so druge bolj pomembne stvari, ki pač so nove knjige, ki jih je treba izdajati, novi programi, ki jih je treba pripraviti, novi dogodki, ki jih je treba organizirati. Vse naše založbe so precej majhne, ne? Tako da v bistvu pač govorimo o tem, da pač vemo v kakšnem, da založništvo v Sloveniji je specifično, ne? Je pač po enem sem super, da je subvencionirano, da dobijamo različne knjige po drugih stranima, pa to se ja neke svoje tudi negativne posledice, ne? Tako da ja, mislim, ker veš v kakšnem okolju sve ustvariš, potem si seveda hvaležen, če pač ti je neka pozornost bralcev že vnaprej zagotovljena. Ne? Če pač lahko računaš, da ne glede na vse, se bo knjiga vsem prodajala, iskala, tiskala in bo živela dlje kot marsikatera druga. Ne? Ker pač res je, da enostavno ogromno knjig v Sloveniji enostavno ne dočaka. Mislim, Kresnik mogoče še taki nekje knjige lahko povleče iz pozabe in jih še za nekaj časa, recimo sploh, če potem Kresnika dobiš, pa če si saj med pet, ne, nekako iztrga, že druge nagrade te moči doskrat nimajo. Ne. In malo je teh v bistvu vzvodov. Ne. Sad, kaj v bistvu hitro v medijih je vedno manj prostora. Ne, in v bistvu, mislim, imamo redki, no, mislim, neko srečo, da imamo saj za enkrat neko z publiko, da veš, da pač kar kol boš napisal, ne, ali bo privlačno, manj privlačno, boš imel neko zagotovljeno pozornost, tako medijev, tako publike, s tem tudi boš seveda si založba lahko prvošla, da ti nekako investira vase svoj čas, tudi denar, skratko v promocijo. Ne? Če pač založba ne ve, a bo kakšno tvojo knjigo prodala, seveda ne more zdaj, mislim, enostavno so omejeni resursi, tako človeški kot finančni. Ne? In tu je dosti, ker mislim, ko smo mi izdali Čefurje, noben ni točno bil prepričan, da bo to neka vele uspešnica. Ne? 800 izvodov je bil prvi natis. Ne? Zdaj lahko, da so bili samo previdni, ampak
Jaz sem takrat rekel, ne, to bi lahko bilo tri dni bi lahko prišli do 3000, ne, pa če bi nekako prišli med kresnika, recimo do 10, bi mogoče takrat še kdo kupil pred poletjem, ne. Noben ni vedel, v bistvu, kaj se bo zgodilo, ker je pač enostavno ne moreš vedeti, ne. Jaz verjam tudi, da ko je tvoja knjiga išla Bronja, da pač tudi niste vedeli. Se jih imela 600. No. Torej, da je bil šok, ne, ne šok, mislim, jaz prva je šok. Pri so, prvi knjigi ja. Uspešnega avtorja je to šok. Mislim, ja, zdaj, če izdaš autobiografijo Svetlane Makarovič, pa zraven narediš sečev škandal, pol lahko računaš na 900, recimo. Ampak dejansko je trg precej nepredvidljiv, ne. Mislim, ni, mislim, zdaj vnaprej garantiranega skoraj nič in pač založbe pa tudi ne morejo, zdaj, mislim, nimajo neomejene moči, ne. Neki lahko seveda polko začutijo, ko vejo, aha, neki bo, ne, seveda se pol fokusirajo, ne, pa rečejo, pusti vse, dej, Bronjo pošiljajo okrog, dej, gremo, ne. Vas si strelijo dobesedno, ja, no, ker imam si, občutek. Mislim, ker ja. Si to lahko potem prvoščo, ker dobijo nekaj od nazaj, ker imajo nekaj od tega, ne. Težko je pa za vsako knjigo, ker vseeno preveč knjigi izhaja v bistvu investirati pri vsaki knjigi v promocijo. In to je škoda, ne? Ker v bistvu izide več dobrih knjig, kot jih uspemo v bistvu spromovirati. Ne? In jim dati, mislim, če greste po skladiščih naših knjigarn, boste najdeli marsikatero vrhunsko knjigo, za katero sploh niste vedeli, da je šla v bistvu. No, to je v bistvu, ne, tudi založniki sami se zavedajo, to v bistvu tisti največji res prav greh, ne? Da ti neka dobra knjiga leži na policah. Kakšno pa je tu vaša izkušnja, Bronja? Ja, torej, to je goravno več izkušenj, več knjig. Jaz imam samo eno, prvenec. In v bistvu, torej, moja glavna skrb je bila torej, ob izidu, da, ker je bila autobiografija, da autobiografija nekoga, ki je neznan, nikogar, nihče ne bo bral. Ne? Mislim, ni problem s Kavaco, ne? Pred leti. Zame je bilo to že vprašljivo. Ne. Druga stvar, ki me pa skrbela, je bilo pa to, da sem v bistvu pisala o temah, ki so odrinjene iz vsakodnevnih pogovorov, iz življenj, ne, torej bolezen, smrt, žalovanje, ne, in to v teh času neoliberalnih maksim nima nobenega mesta v današnjem prostoru, v vsakodnevnem življenju, nič. Ne? Se mi zdi, da tega tudi nihče ne bo bral. Tako da sem si jaz zelo pač jasno želela, ne? Da se naredi dober push, promocijo skozi različne kanale in tukaj je jasno Beletrina v bistvu, jaz sem čutila to strategijo, no, za mojo knjigo, ne, komuniciranja v povezavi z mano, jaz sem kot neko sinergijo, kot zelo močno sinergijo pravzaprav. Beletrina je začrtala te glavne poti, kanale, kako bi, kaj bomo vse posneli, videe, neke kratke zgodbice, intervju in tako naprej. In jaz sem se priključila, pač, kjer sem se lahko z veseljem, ne. Potem in lansirala tudi po medijih, skozi te njihove kanale, ki mislim, da bolj ali manj po vseh teh važnih medijih. Ne. No in zdaj zelo dobro je bilo, ker je bil v medijih takoj, praktično 14 dni po odzivu, po izidu odličen odziv. A ne. In so v bistvu vabila za intervjuje začela dobesedno deževati, ne, že takoj septembra in potem oktobra. Zdaj, kar sem, in tukaj na tej točki, ne, sem bila sama, ne, zdaj, torej v soočanju z medijem. Ne. Jaz sem sicer res novinarka, ne, ampak novinarstvo sem šla študirati zato, ker rada pišem, ne. Imela sem pa grozen strah pred kamero, ne? Pred kamero itak, nastop na radiju, nightmare, nastop pred občinstvom, isto, nočna mora. Ne? In to je bil zame zelo velik stres in zelo velik izziv. Predvsem pa kako v bistvu zdaj to knjigo predstaviti. Ne? Zdaj ne moreš samo reči, napisal sem knjigo, govori o tem in tem, ne? Če imaš nek intervju večji predviden, ne?
kupte jo, ne, dobra je. Ne. Se pravi, kako, kaj izvleče. In tukaj recimo bi mogoče, ampak dobro, jaz sem vsaj novinarka pa marketing študirala, ne, tako da približen nekak sem vedela, kje bi lahko iskala rešitve. Ne. Sam recimo, če pa nekdo to ni, ne, je pa se mogoče teže pozicionira in teže pripravi recimo dober priprav konc koncev na nek razgovor. Ne. No in meni se je zdelo, da moram najdati neko dodano vrednost ob sami vsebini. Se pravi, da se opredelim že takoj na prvih intervjujih do ključnih vprašanj v knjigi, da se vzpostavim neka razmišljanja glede teh ključnih tem. In jaz mislim, da je bilo to tisto, kar je potem vleklo iz intervjuja v intervju. Ne? Ampak jasno, tukaj, če beletrine recimo ne bi bilo, jaz bi mogoče dobila kakšen intervju, sem tudi po svojih linijah probavala, ne? Ampak sam, jaz mislim, da tukaj na začetku zelo težko karkoli dosežeš. No? Smo pa tudi potem kasneje, jasno, ko se je stvar razvila, se mi zdi zelo pomembno tudi, no, kar se tiče založbe, je, torej vsi štartamo na nacionalne medije, ne, da so to tisti odskočna deska, je res, ne, ampak mnogokrat se zapostavijo in predvsem avtorjem mogoče, ker je časovno in naporno, ne, se recimo pred vsakim literarnim večerom nekje še ustaviti pri nekem lokalnem mediju, dati izjavo za časopis, za radio, za lokalno televizijo, ne, ampak vendarle je pro beletrin in PR, ne, se pravzaprav imel spisek mojih literarnih večerov in klicaru po Sloveniji in poskušal za vsak literarni večer dobiti nek medij, ne. In jaz mislim, da s tem smo zelo veliko pridobili, ne, ker ja, tam je neka nišna publika, ki mogoče ne bere dela ali pa večera ali pa ne posluša Vala 202 ali kakorkoli, bere pa ti svoje lokalne časopise, ne, in tukaj se mi zdi, da je bila zelo velika dodana vrednost, tudi če se sam na te komunikacije usmerimo. No. Pod vprašanje k tej temi, pa ste se kdaj znašli v situaciji, ko ste rekla, glejte, zdaj recimo moja knjiga je zunaj leto dni ali pa leto po pol, pa dve leti, obredel sem že, ne vem, celo državo v zamejstvo in tako naprej. Zdaj pa mogoče je čas, da vendarle zdaj naredim en korak nazaj, ne, nazaj v, ne vem, v svoje, neko, ne vem, običajno življenje, kjer bom črpala še iz drugih stvari in se v bistvu posvetila temu, v čemer sem najboljša oziroma najboljši, torej si vzela čas za pisanje, mir, tako zbrano, resno delo. Ne vem, verjetno pride nek tak trenutek, ne, v tem ustvarjalnem procesu, ko si želiš, da vsega tega ne bi bilo več. Kljub temu, da je publika in inspiracija in torej po svoje, kdaj postane breme, no, če sploh postane. Goran. Ma ne, sigurno, mislim, veš, da pač ko izdaš, je pač tega veliko in potem pač se malo miri in potem tudi v enem trenutku pač začneš pač enostavno izbirati, mislim, ne moreš vsega, ne, nočeš vsega, nimaš časa za vse, enostavno. Sploh potem, ko pride tudi ta vabila iz tujine, recimo, ko začne izhajati prevodi, pač nekako zdaj, ne vem, na začetku leta mi dva ponovadi s Petro, z beletrine rečeva, ok, letos greš tja pa tja, ne, ker pač in pol vmes se, ja, še se javi še, ne vem, ta pa ta, ne, ampak pa rečemo, mislim, ok, če se ti glih ljubi, pa če to takrat imaš čas, pa če si pripravljen, če nimaš nekega resnega dela, rečeš, ok, pa bom skočil. Ne? Ampak načeloma se začneš v bistvu naprej meni, da si ravno narediš nekakšen plan. Ne? Literarnih večerov potem spet tudi lahko, mislim, nekak pol začneš v bistvu jih malo se ja pač planirati, ne? Oziroma rečeš, lejte, dajmo se slišati, oktobra, zdaj le imam pač telo in pač se nekak enostavno si začneš pač drugače organizirati čas. Ne. Se to je, mislim, pač težko je, v mojem poklicu je težko, ker v bistvu, ne vem, knjižnim stvarem sledijo filmske, gledališke, neprestano je sicer neki, ne, skratka v bistvu, da bi imel, ne vem, mesece brez kakršnega kol, tazga ali pa drugačenga, pač intervjuja, mislim, ja, zdaj le je bilo, ker je bila karantena, ne,
Pa, mislim, eno, pa predvsem je problem to, da pač je vse zgoščeno nekje, pač sploh v tem literarnem svetu, nekje na marec, april, ne, pa pol oktober, november. Ne. To so štiri meseci, ko pač se dogajajo knjige, ne, pa nekaj mal, mislim, tam se še decembra se pol neha, ne, so prednovoletne zabave. Ne. To so v bistvu vsi, in pol te takrat vsi vabijo. Ne. Vem, da so pač pridejo pol oktobri, ko bi lahko, mislim, vsak dan bil kje. Ne. In enostavno si pač to zorganiziraš. Mislim, pač si neki, pač moraš, neki si obvezan, ne, pač ponavadi s prevodi pridejo tudi seveda določene zahteve po predstavitvi romana pač na prizorišču. Tukaj so pa tudi ne boš, da je, mislim, pač poskušaš nekje na vsako vabilo seveda odzvati, ne, mislim, ker veš, mislim, vse kolikor sem prej rekel, ne, pač mogoče ne zdaj, ampak daj, če te vabijo iz nekih, mene so nedavno so me iz Lenarta povabili in seveda veš, mislim, ko prijaš te manjše kraje, ne, mislim, pa se pripeleš, z druge konce, tam ljudje res, mislim, res cenijo, ne? Veseli, ne, in to ni tako, v Ljubljani smo malo razvajeni, ne, Ljubljani imaš na dogodkih, ne vem, 10 ljudi, tam jih pride 200, pač, ne. Domači avtor, mislim, pa kdo bo to hodil, ne, nam more priti saj Nobelovc, da se tam rečemo, ok, pa gremo, ne. Tako da, mislim, mislim, koliko greš, pa mislim, v neke te manjše kraje, pa res vidiš, da so jim poti, mislim, tu če se ti mogoče ne da, pa če si utrujen, pa priješ, pa rečeš, lej, mislim, kako je nekdo vesel, da se tukaj nekaj dogaja, da je nekdo prišel, da se odzval v obilu in si rečeš, mislim, to je pol pa prav, ne? Pol pa prav, ne. Kaj pa pri vas, Bronja? Ja, jaz pa sem se tam nekje pred korono začela zavedati, da to tako ne bo več šlo, ne, kljub temu, da to rada počnem, ampak da enostavno nimam več ne časa, ne energije za nič drugega po službi, ne, dvema dvanajstnika imam in ne, še cel kup drugih stvari, tako da sem si pa želela še kaj pisati, še kaj delati, še kaj ustvariti, ampak ob tem tempu jaz nimam tega dometa, ne, mogoče kakšnega maja, ampak jaz pač ne morem toliko velik stvari naenkrat početi, no, ampak potem je bila ta korona, počitek, ne, in v teh dveh, treh mesecih sem pa začela grozno pogrešati te literarne večere, tako da sem potem še šla na Beletrine Trubadure čez poletje in mi je bilo krasno in tudi zdaj še nekaj kapljajo, nekaj se jih odpovedali, nekaj kapljajo, tako da to bom še z veseljem, ampak vsekakor bo pa prišel trenutek, ja, ko bo treba to malo ustaviti, In se soočiti z belim papirjem. Z nečim novim, a ne. Tako da, ja. Je pa res, mislim, to mogoče, mislim, ko pač pišeš knjigo, vložiš ogromno truda, ne, in pač v bistvu ves čas je želja, da ta knjiga še živi, ne. In ko nekdo pokliče, da bi se rad o njej pogovarjal, to pomeni, ok, knjiga še živi. Ne, tam bo na vsakem literarnem večeru bojo novi bralci. Ne? Skratka, v bistvu podaljšuje življenje pač knjigi, ne? In to s tem nekako, jaz to ne, tako nekako gledam. Ne? Pač bolj, ko pač vsem se odzoveš, greš, na ta način knjiga ne zamre, ne? Mislim, ne konča svoje poti. Ne? In to je pač, ne vem, v tej poplavi knjig, ker se ogromno knjig v bistvu niti ne zaživi, tako kot je treba, si rečeš, lej, yeah. Še v bistvu, dobro, ne, da to... Kolikor kol ja. Zna biti naporno, rečeš, lej, vse zato sem jo pa pisal, zato sem pa vložil v to knjigo, ker ni, mislim, noben finančno se ti to sigurno ne izplača, ne. Pač neki pol dobiš skozi te literarne vesere nazaj, ne, mislim, ampak predvsem s tem, ko vidiš, da ta potem stvar živi lahko 5, 10 let, da jo še najde svoje bralce tudi po tolikem času, si rečeš, no, mogoče pa vredno tam pisati tako dolg, pa koliko si rekel, 5 let, da si jo pisala. No, se, ja, se jaz sem to, ja, jaz sem tudi figo na koncu, tudi že, mislim, vse skup, če seštejem pripravo in pisanje, tudi bilo 5 let, ne. Ja, ja. In potem si rečeš, no, mislim, pol, ne bom po pol leta rekel, no, zdaj pa konc, dore prebral, gremo naprej, ne. Mislim, nekako se ti zdi, da nima smisla to, ne. Si v bistvu želiš, da bi nekje se o tej knjigi še pogovarjal, ne? Čeprav se ti zdi, da si že vse rekel. Ne? Pa... No, poleg tega tudi to, ko pravite, ne? Da vaju veseli seveda, da knjiga živi naprej. Ne? Včeraj sem zasledila podatek, da je v Sloveniji 15.000 registriranih v bistvu avtorjev, pisateljev. Ne? Človek ima pa občutek pravzaprav, ne vem, da vas je bistveno manj, če slediš temu, koliko ljudi se pojavlja v medijih, kako živijo njihova dela naprej.
bi si v bistvu, si presenečen no, nad tem podatkom, bi se strinjala. Jaz sem presenečen že nad tem, da izide, ne vem, 100 in več kot 100 romanov letno, ne? Pa potem precej zbir kratkih zgodb, ne? Pa seveda pesistika, mislim, ogromno izdajamo, če me, mislim, za moje pojme preveč, no? Za moje pojme, mislim, bi mogli pač nekak se malo samo omejiti, ne? Tako založbe kot avtori v bistvu, ne vem, dlje časa delati na vsaki knjigi, manj knjig letno izdajati, poskušati, ne vem, še dodelati knjige, še popravljati, pustiti jih stati. Kakšno pa je tu pri tem vajne izkušnje, recimo vaš prvenec ali pa vaše tri knjige, ne? Bom spet dala za primer Veliborja Čoliča, ker sem se pač nedavno z njim pogovarjala in recimo on izdaja trenutno za to francosko, imenito francosko založbo Gallimard, za katero pravi, da to je pač, ne vem, mislim, da je rekel Mercedes med založniškimi hišami. Ko sem ga vprašala, kaj to pomeni, ne, on pravi, da torej založnik je zelo tesno oziroma urednik založbe, eden urednikov je zelo tesno involviran že v proces nastajanja tiste knjige. Rekel je, ne vem, enkrat na mesec hodim k tistemu uredniku, ki mi izpije kri, ki mi izsuši možgane, ko pridem ven, sem, ne vem, ko spužva, nič več ne morem, in hkrati se jezim, uničil si v meni tisto, ne vem, najmočnejše, najboljše, na kar sem bil ponosen. Ne? Ampak torej, to je tisto, o čemer ste prej govorili. Ne? Torej, počasi, resno delo, kritično vrednotenje, usmerjene naprej, koliko od tega, zdaj ne bom vprašala vaju, vi ste napisali prvenec, ki je bil imeniten, čestitam vama obema pravzaprav, torej za skupno 4 knjige, ne? Ampak morda veste tudi od, ne vem, od kolegov pisateljev, od ljudi, s katerimi se družite, kako stroga so tu merila, kaj založbe sploh zahtevajo? Ali pri veliko ljudi, ne bom rekla zdaj pri beletrini, beletrine zaprite v šesa mogoče, ampak torej, ali je včasih tudi dovolj, da samo prineseš pok na mizo, to je to? Včasih po kakih pravopisnih napakah bi pravzaprav sodil, da niti mislim, njih še dobro ne pogleda. Imamo veliko založb, ne? Skratka, standardi so zelo različni, imamo tudi ogromno samo izdanih knjig v samo založbi, ampak en generalni problem je, no, ki pač nekak se mi zdi, da velja za vse te založbe in urednike v Sloveniji, in, ki pa je zelo drugačen od Veliborjevega primera. Ne? In sicer, da pač pri nas, pač ker so honorari nizki, seveda založbe ne morejo glih te tako terorizirati, ker pač tisto, kar na koncu sledi, ni davno tako spodbudno. Ne? Pač Gallimard, ki pač seveda zahteva, lahko marsikaj zahteva od svojih avtorjev, ker ve, da bodo priplazili se nazaj, hvaležni, da jim Gallimard objavi knjigo in seveda hvaležni za vse, kar pripada. Ne? Pri nas nekako so avtori tisti, ki so nekako vodijo logo in to ni dobro. Ne? Avtori smo zelo občutljivi. Ne? Predvsem na kritiko. Ne? Mi že tako ali tako ta mehni prostor naš je pač nevajen kritike. Ne? Zelo težko v bistvu tudi uredniki nekako iskreno povedo avtorjem, kaj si mislijo. Zelo težko ta res nek pristen, iskren odnos, kjer bi res dejansko se en urednik tako drastično prišel do avtorja, mislim, pa rekel, lej, dve tretjini imaš super zadnjo, pa kar zbriš, pa na novo napiš, ne? Mislim, ker to da uredniki delajo, ne? Mislim, to pa ne sam francoski, ampak tudi že na Hrvaškem poznam jaz kakšne take, mi so zelo brutalni, ampak to so potem že tandemi, ki delajo skupaj več let in tega pri nas ni, ne? In jaz moram reči, da tukaj v bistvu nam manjka, ne, ta neka uredniška moč, ker so pač nekje avtori, pač se pol poberajo pa grejo na drugo založbo, ne, če so, in pol se vsi malo po prsti hodijo, ker vejo, da on na drugi založbi mu ne bo ponudil veliko manj, ker mu veliko manj niti ne more ponuditi, skratka, on Gallimard se mislijo, če ne bo štivo pršel drug, mislim, bo vsi me tukaj trkajo na vrata, ne. Beletrina je sve super založba, ampak glih, da bi če bi zdaj Mitja Čander rekel nekomu, glej, prva tretjina je super, vse ostalo zbriš pa piš naprej, ja ne vem, če bi se umvrnil, ne?
In to Mitja ve, pa tudi Špela ve, pa tudi prej, mislim, zelo, zelo problematično je to, ne, mislim, in tukaj, mislim, to je en širši problem, pravim, to je v bistvu celotni družbi, imamo pač problem s kritiko in pozicijo urednika, ki se potem čuti, ti čutiš, ko bereš marsikakšen roman, čutiš, da tam ni bilo ene trde uredniške roke, ki bi pomagala avtorju nekak spil zvedeve. Ne? Jaz pač, ne vem, jaz zato dam prvo ženi, ker je ona ta brutalna. Ne? Mislim, res, pač to je, ker vem, da mi bo ona po prvici povedala in vem, da ko sem pisal drugi roman, je rekla iskreno, lej, ta konc moraš zamenjati, ne? To prvo poglavje, ta začetek, to ne funkcionira, to kar na novo spiš, pa tam v sredini veš, to nekaj moraš popraviti. Ne? To potem vpliva na, ne vem, en mesec ne, na družinske odnose. Ja, ne, sej, ampak mislim, ker veš, da je to, mislim, dobro namerno in ker se, ja, mislim, to govori za to, da bi ti pomagala, se ja to znese, ne, pač, nažalost, mislim, nekak uredniki in avtori imajo redko tak odnos, kjer bi se v bistvu tudi na ta način sodelovanja vzpostavilo, ne, kjer bi imel res urednik nasproti, ne vem, prijatelja, in bi bila res zaveznika in bi lahko pač bi rekel nekdo, ne vem, Goran, daj, vse super, prve tri romane si naredil, ampak ta četrti, mislim, to, daj, boš mogel pa še delati, ne, v tem smislu, ne. Mislim, potem moraš včasih malo vleč ven. Pa se pa potem to, kaj pa, potegne, vendarle. Ne, se včasih, mislim, včasih tudi, ampak tudi, se pravim, jaz dam pol prvi, na mest pol dam kar ženi, da mi je ona že te najbolj brutalne, pa prinesem že malo bolj dodelan za vsak slučaj. Ne? Mislim, ampak to mislim, da je problem tudi, mislim, ko se pogovarjam s kolegi, realnost, ne? Ne vem, pa pol dobijo, ne vem, vse v redu, samo malo skrajšaj, ne? Pa take, mislim, tako, ni tega, mislim, redko imaš nekoga v uredniku človeka, ki bi dejansko delal s tabo, ne? Ker so, mislim, vrhunski pisatelji, ki pa bi prav čutiš, da bi moral nekdo z njimi delati, ker ne vem, en mu manjka struktura, en mu manjka, ne vem, samo, mislim, samo omejevanje, en mu manjka mogoče, da bi spil v slog, ne, mislim, tako, ne, mislim, to je... Torej, v bistvu žalostno govorimo, zdaj ne govorimo o denarju, ne, v bistvu dobro, posredno tudi, ne, tudi založbe so stisnjene, malo kadro ja, in tako naprej. Tudi, vse preveč, je, mislim, preveč seveda, knjigi zide. Seveda. Bronja, kaj pa pri vas, kakšno izkušnjo ste pa vi ja, imeli? Jaz imam pa drugačno izkušnjo. Ne? Jaz sem pa v bistvu, dobro, najprej je bila knjiga zavrnjena na drugi založbi, pa tu nisem za zelo hudo vzela, ker sem izjela, da itak, da to se znajo te zavrnitve si slediti. Ne? No, potem, ampak vedela sem pa, saj takrat se mi je zdelo, da pa v samo založbi knjige ne bi izdala, ne? Ker tam sem mi tudi predlagala, da bi to v samo založbi. Ampak toliko že vem, kaj je potrebno za dobro knjigo, ne, ne sam jaz, ki nekaj napišem, ampak da je treba imeti zadi celo mašinerijo. A ne. In jaz tega, na to se nisem niti spoznala, niti, mislim, se mi zdelo, da enostavno rabim nekoga, ki ve, kako se tem rečem streže. Ne. In potem, ja, ko je bila Trina se odločila, da bo izdala, sem bila res pač ful vesela, zato ker je taka založba, kot bi si jo ena izmed redkih no, v Sloveniji, kjer bi res si želela izdati knjigo. In pri meni je bilo pa drugače, ne, je pa v bistvu, jaz sem si pa želela, da dobim urednika oziroma urednico, ki bo tekst orang prebral in mi bo rekel, to je v redu, to ni v redu, tukaj nekaj dopiš, tole vrš ven, ne, in to se je zgodilo. Ja, moja urednica je bila Špela Pavlič, in se spomnim ta prvega sestanka, tam pri Slaviču sva sedeli, ko sva se spoznali pravzaprav prvič, ne, in glede na to, da je tako osebni roman, ne, je imela po mojem še toliko bolj pomislekov, ne, kako mi reči, kako ne jaz vseh teh drobnih, osebnih detajlov, ki mi ogromno pomenijo, ne, kako ne mi reče, da moram jaz nekaj tam spremeniti, ne. In sem nekaj Špela, lej, meni je pomemben samo to, da jaz, da izdamo dobro, da je knjiga dobra. Ne? Meni ne gre to za neke detalje, če se spustijo, tudi če je kakšno poglavje, samo da stvari stojijo. Ne? In je rekel, da je padel kamen od srca, a ne? In da je to redko.
redko slišena, zato ker za avtorje, tako kot je rekel Goran, je ta interakcija, komunikacija zelo v bistvu ja, težka. No? In pač vsak avtor ima svoj prav, zakaj je ta stavk dal noter, to če on ve in ne bo šel ven in tako naprej. Ne? Skratka, in potem mi je Špela predlagala par, po moje, sem rekla, edino naslova ne dam. Ne? Sem rekla, naslovu se pa ne odrečem, je rekla, naslov je super, ne bomo nas spreminjali. Skratka, tok pripovedi pravzaprav je ostal enak, ne? Začetek, konec, vse. Kar mi je pa dala res njen predlog je bil, da bi v dele, ki se nanašajo na te glavne teme, smrt, žalovanje, odnos družbe do bolezni, mene do bolezni in skratka na te ključne vprašanja, da bi, v bistvu, ker to je bilo prej upisano samo skozi dogodke. Jaz sem se zelo bala neke patetike, bala sem se moraliziranja in nekih vzgojnih tonov v knjigi in sem se temu že prej namerno izognila. Ne? Ona je pa rekla, ne, na teh delih nekako probej vključiti, tako da bo zgledala pač jasno organska celota, ne? Neke razmisleke in refleksije. Se reka, ok, točno vem, kaj misliš, bom jaz to naredila točno tako in sem šla in sem, najprej sem mene 14 dni gruntala in potem sem tist napisala in poslala in je rekla, da je točno to in da knjiga stoji. Ne? Potem jasno je šlo to še čez par bran in me kliče en večer, je rekla, Brunja, le to poglavje v nekem morskem prešičku, pa v morskem prešičku, pa tele, kva je že bila, una čiva, ne čiva, ma neki, no, skratka. To je rekla, to ne pele nikamor, ne. To je, če se strinjaš, bi dali ven, sem rekla, pa mi še argumentirala, sem rekla, se strinjam, črtamo, pa še za enega mojega fanta, ne, je rekla, tle je tudi slepo črevo, bomo ga tudi odrezali. Ne? Se rekla, v redu ni problem, zdaj, če ti misliš, da to ne pele nikamor in da to zgodbo, da to rdečo nit ne, prekinja, ne? Bomo dali vam to, jasno, ni šlo za neke take spremembe, ki bi verjetno, ne vem, kaj bolj radikalnega bi bil to stvar pogovora. Ne? Ampak tako take neke manjše stvari, za to črtanje in pa te večji te dodatke okrog teh refleksij sem mi zelo hvaležna in to so v bistvu zdaj pravzaprav deli, ki so največkrat citirani. Ne? In deli, ki se največkrat berejo na literarnih večerjih in tako da to je delo dobre urednice. No? Ja, to v bistvu meni blazno pomaga izkušnja iz filma, ne? Ki v bistvu, mislim, kjer pač, ko film montiraš, skratka, delal si par let scenarij, posnel si in potem zmontiraš film in pač v enem trenutku gotoviš, da ti smontiraš že 3 mesece skupaj z montažerjem in da več ne veš, mislim, da vse, ali ti je prehiter, ali ti je... In potem pač začneš ljudi vabati dejansko, prijatelje, kolega režiserje, druge montažerje, pač naj gledajo, ne? In to je normalno, v filmu je to normalno, ne, da ti v bistvu nisi sam, ne, da v bistvu ti drugi, pripelješ druge, da ti pomagajo videti. Ne. In pa se ti ne znajo, recimo, ne, ne znajo ti povedati, kaj točno je problem, ampak povedati zaznajo. Pa... Neki pa zaznajo. Točka. In pa imaš ti v bistvu brskati, najti, aha, ta prizor, ko si rekel, ta je slepo črevo, ta vse, najti, kaj je v bistvu neka... tam neki štopa, ne, kaj ne špila. Ne, in v bistvu ne vidiš to včasih sam. Ne, in v bistvu se v tem procesu montaže, ne, ki je tudi v literaturi zelo pomemben, ne, zelo malo govori, ne, da ti, ko enkrat to pišeš noter, imaš tiste gore teksta, ga premetavaš, ne, tudi včasih rabaš zunanjega bralca. Ne, zato, da ti odpre oči, da reče, lej, to mogoče tebi odpira svetove, ne, ker ti, ne vem, morski prašiček ali pa kaj, ti napolniš čustvi in neki, ne, ampak bralcu pa nič ne da, ne. In v bistvu to, mislim, vse pol mogoče se sledi tudi, že malo naučiš tega, ne, ampak sploh na začetku se mi zdi pa, da rabeš tega zunanji pogled, ne,
In to se mi zdi pač na filmu nekak, ker pač že na akademiji si imel neki si naredil, pa so se pa vsi usedali, pa so to vsi popluvali, ne, kar si naredil. Ne. In v bistvu prvič je bil šok, ne, mislim, tam tri dni nisi vedel, mislim, sem mislil, da še depresijo padel. Ne. Pa sem se pa malo navadil ne, in v bistvu gotovo, da to je koristno, ne, da to rabaš. Ne. In to je, mislim, meni ta filmska izkušnja dostkrat pomaga, da vem, da to v bistvu rabam. Ne. Tudi, če mislim, da sem naredil neki poponga, vem, ok, lej, zdaj nam pa, da pride nekdo pa mi reče, to ni dober. In, no, to je zanimivo sporočilo za založbe, se mi zdi, ne, da avtori v bistvu potrebujete vsaj tisti najboljši, recimo, da ste veseli vsega tega feedbacka in ne, vsega, kar dobite ne, pa nazaj. Se imaš, mislim, vrhunske avtorje, mislim, take, ki so napisali po 20 romanov, pa imajo pa na konc zahvale tem bralcem, pa ta je bral rokopisu, pa mi pomagal, pa ta je bral rokopisu, pa tam naštejejo 20 ljudi, ki so jim pomagali, da je pol ta roman tak, kot je. Ne. Tudi, mislim, noben nekar ne zlije. Mislim, ja, ja, seveda, to so neke romantične predstave, ki so... Ja, mislim, ne, ki so. Mislim, tukaj so procesi zelo različni, ja. Ne, mislim, pisatelji so si zelo različni. No, sam pač imam, tukaj pa nas je pa res, mislim, včasih prav, mislim, so uredniki zelo zadržani, ker vejo, kakšna reakcija, kako se lahko avtori v bistvu zaprejo potem, ne. Prvič se avtor zapre, drugi, ko drugoga naslednji dan spet srečaš in imaš ja. Ne, torej, na tržnici. Nesubtilno so me opozorili, da se nam je v bistvu zdaj čas iztekal. Torej, ta nesubtilno je bil zelo prijazno mišljeno, nič hudega. Torej, ta naš pogovor je seveda zdaj bil čisto drugačen od tega, kar smo si zastavili. Pravzaprav tudi mi trije tukaj je imela za nas v bistvu čisto druge zadeve, ampak sem vama zelo hvaležna resnično za ta vpogled v ta proces ustvarjanja in stika in založbo in kasneje z vajnimi publikami in prepričana sem, da vsi, ki jih knjiga zanima, pravzaprav so prav tako cenili to vajno odkritost in ker ste delili z nami to izkušnje. Čisto osebno bi pa še dodala, da sem zelo vesela, da sem vas poznala, ker se prej nismo poznali, kar je v Sloveniji tudi ena posebna redkost. Tako da najlepša hvala za ta zanimivi pogovor. Hvala lepa. Hvala. Hvala.